Let's see. Outfit. What? Rebi saksam. Pa ful smeti. Ej, Albus, rekel sem, da bi te radi videl. Pridi. Mišo. Zaradi takih podvigov, kot je ta, kaj jaz želim, ne ga me to naročil, imam pač toliko prasih poseb. Ne, bežat, po moje res ne mora te luči, da je. Just say hi, hi, real quick, ok, go, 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 au, au, au. Drugič, v zgodovini mojega YouTube-a bomo delali video predsotki o men, ker imam feeling, da nimamo toliko osebnega odnosa več, zaradi tega, ker skozi neke konkretne videe snemam in ful sem fluffy, sem njih lasi umila, ni mi to všeč. Na Instagramu se nisem toliko oglašala spet na osebni ravni, tako da maybe, just maybe, lahko naredimo ta video. In v bistvu moja prek tega še največ zveste v meni, zaradi tega, ker predsotki so najbolj oni iskreni, ki tako me lahko spljujete, kakorkoli me hočete, ker vam nič ne mora biti, ker je vse anonimno. In tudi predsotek je sam predsotek, ni nujno, da še vedno vi verjamete vanga. Fandom jih imam povrst, nič ne grejo od bolj groznega do manj groznega, basically fuljalo takih, kot je ta. Na skrivaja hodiš s perotem, nimaš veliko frendov, si sramežljiva. Ne hodim na skrivaj s perotem. Veliko sva se družila, ker smo veliko snemali skup. Tip mi je največja legenda Eva, res se dobro štekava. Čisto je odštekan, res je poseben. Na z njegove streame hodim, obožujem Troll Gang, on... Nemoj pač Alien Gang, mislim, da cool, sem nao priznal, tako da... Definitivno ne dejtova, ker imam punco Arjano, ampak se ful lor štekava, ful sva tudi vesela, da sva kolega, ker imaš nekoga v istmu biznisu, tako kaj YouTube in se lahko poklapaš in govoriš o tem in si na tekočem in je res cool. Nimam veliko frendov, to ni lih res, je pa res, da je recimo trenutno moja najboljša prijateljca, na Irskem živi in mi itak fali, tako da... Edina stvar, ki mi pa res manjka, je to, da tukaj, ki živim ta del Ljubljane, da bi imela nekoga, ne vem, za hangat randomly, ne vem, sprehodi pa ti fore, to mi je pa dejansko malo fali. Si sramežljiva, kdaj mi sramežljivost napolno ven vseka in sploh ne znam funkcionirati, kdaj sem pa najdel od tega, da sem sramežljiva, tako da ful težko se opredelim. Ko si bila mlajša, si trpela za depresijo, drugaj si super, youtuberka, hvala, mla. Nikdar, niti približno nisem trpela za depresijo. Enkrat, da sem imela obdobje, da sem bila del časa slabše vole, se je bilo zadnja leta faksa, se pravi, sem bila tam 25, 26 maybe, od 24 do 26 nekje, ker nisem še točno vedela, kaj bom sabo, pa nisem bila produktivna in to nekako miks tega mi je bil ful neprijeten, tako da sem bila dosti žalostno obdobje, tako melanholično bolj. Mislim, da si se zelo spremenila v zadnjem letu. Jaz se skozi predvsej spremenim, zadnje leto je bilo za me še najbolj prelomno, najbolj što, da sem šla iz tistega non-stop zveze in razmerja, pač tudi na razen žigem, to itak upam, da že vsi veste, in itak te to spremeni, ker tudi glede tega sem bila prej skozi razmerja, zdaj pa že res dolg nisem in je ful drugačen življenje. Aj boljše, aj slabše bom pa govorila, ampak itak je drugač in sama živim, mačka imam, nove prijatelje, nov folk v lajfu, ful je vse drugač. Tako da ja, vse je veliko spremenili, logično se ljudje spremenjamo. Vedno si bila oseba, ki je močno verjela v duhove. Ne. Jaz imam samo ful velik strah, da bom enkrat začela verjeti v duhove, zaradi tega, ker se bojim, da... Ne vem, jaz gledam grozljivko in me je pol strah, zaradi tega, ker mi domišljajo tog dela, ampak nočem vedeti, da to obstaja, če ne obstaja. If that makes sense. Ja, da pospravljaš, v stanovanju imaš pogosto odprto okno. To glede okna je res, ker sem v garsonjeri in je itak skozi vroče že zaradi sosedov, tudi če nimam radiatorja prižganega. Glede pospravljenosti, ja, imam rada določen red, kaj enkrat rata na slan se bedno počutam, ampak načeloma je večinoma časa saj na pol razmetan. Res nisem urejen človek, tudi če kdaj izpadem. Nisem. Žal. Sorry. Nimam predsotkov. Vem samo, da si ti naša nebiološka vesoljska mati in te bom vedno podpirala kot tvoj alien. Mua, kao freaking cute. Enega tatega sem mogla omisliti, da se vam sam tudi zahvalim. Hvala, ful cute. Hoč malo prevelik izres na videih. Kako to misliš? Kakšen izres? Rada bi imela pauzo od socialnih omrežij. Ta tako zanimiv, ker lepo mi je, ko mislim, da ne vem, da recimo mislite na me ali pa da vam ni vsem. Ampak ne. Jaz sem oseba, ker če se mi nekaj ne ljub, ne bom delala. Ne bom se sila, ker preprosto nisem srečna, nisem. In če se mi kdaj ne ljub na Instagram, pač nam šla na Instagram in nam objavila tisti story od 3 dni. Ampak načelo objavljam sam tisk, se mi ljub, kadar se mi ljub, kadar se počutam tako. Do zdaj se še nisem sila v nič. Razen tega, da se brcnem v rad, da videa delam redno.
Da se je začela z YouTubeom zato, da bi dobila samozavest pri govoru in pred ljudmi. Ne, ful zanimiva ideja, ampak ne, dejansko pred ljudmi imam ful tremo govoriti, ko zanj sem bila na enem seminarju in sem mogla govoriti. Začela sem pa zato, ker hočem šerati svoje misli, ideje, znanje, whatever. Pač tudi tista moja gonilna sila. Da težko najdeš človeka, ki bi ti prišel pač fajn bliži, pač da si glede ljudi stroga. Odvisen. Zdaj ne vem, če vi poznate test 16 osebnosti, jaz sem tako res hardcore ENFP, campaigner oziroma aktivist mislim, da je in sem full happy človek in se povežem z vsemi in to je fact, pač jaz sem full brez predsodkov, full imam rada ljudi, full imam tudi rada svoj mir, kakor nanese pač. Ampak da pa dejansko človeku pustim bliz, pa da povem vse, kar me eno dogaja, pa vse, kar čutim, so pa pač ja, bližnji prijatelji. In ja, to se dost redko zgodi. Sploh pa, kar se tiče razmeri, pa rabim res dolg časa, da... Sploh ne, če sem se že komu kdaj do konca odprla. Dvoma. Da ti, kako si oblečen, ful pomen, pač ker si zmeri najjače oblečena, tako da ja. Hvala ful, kad to misliš. Iskreno, jaz nimam pojma, kva se oblačem, ker nimam pojma o modi, vse ker jaz kupujem ful pocen stvari, ker tudi nimam cash-o za drage stvari. Zdaj tako, do prijateljev mi popolnoma vse, ali pa drugih random ljudi mi popolnoma vse, ko človek oblečen. Ker se pa tiče moških, pa moje privlačnosti do moških je pa malo pomembno, ampak ne na tisti način, da mora biti tip modno oblečen. Iskreno, zame tisti, ki gležnje vam gledajo pa to, ali pa prijete hlače, meni malo turn-offa, zaradi tega, ker imam res rada deca in da nekaj vleče na polno žensko modo, jaz ful težko to zhandlam. Pa nič narobe s tem, če se skupaj vlače, sa meni osebno ne sede. Prijatelje imaš raje fante kot punce, tako je bilo čas, pa pa pač odrasteš pa dojamiš, da so ene ženske amazing motherfuckerke, pa moški kakšni totalni idioti, ki si zaslužijo biti kolegi s tabo, tako da odvisen od človeka. Ta je zakon, si tečna, ampak zabavna. To je dejansko moj opis v razmerju. Jaz, ko sem v zvezi, sem težek človek, definitivno. Sem pa ful zabavna, tako da... Imaš rada seks? Obožujem seks. Ampak, ko, večinoma upam, da razumete, da ženske funkcioniramo na podlagi hormonov. To ni neka mitološka zgodbica, to je fakt. In pač so obdobja v mesecu, ki bi jaz človeka raztrgala in, you know, si res ne moram pomagati, so pa potem obdobje v mesecu, ki me pa sam pust pri mir. In nočem nič s tem in bova pač jedla čips in gledala serije in to je to. Visoka si 167 cm, I guess. You guessed right, tako dejansko ne vem, kako ti je ratelo nulo za te. Najbrž si že enkrat slišala ali videla nek, ali videl, spoh ne, kdo je to rekel. Ful se slabo počutiš, če si samska. Nikakor ne. Veliko stvari pred tem, da sem samska, mi zakon, tako top. Kar me mu zadnje sajte, če se že gremo zdaj to iskrenost, je to, da se mi zdi, da se odnosi ful spreminjajo in so ratelo meni osebno ful scary. In ena stvar, ki me ubija, je to, da iz poznanstva v poznanstvo z moškimi sem vsakeč znova razočarana in tudi skr me straši, ono, a pa bog daj, kakšen ta prav, kao, vse se ne mudi, res se ne, sem, a bo. Tudi, če se kdaj lažem, da nisem, sem čustvena in sem romantik in pa kdaj malo zafantaziram in poj, vem, imam moč, ono, zakaj gre vsakeč nekaj narobe. Kajenje se ti zdi ogabno. Nekakor ne, glede na to, da ful mojih prijateljev kadi in me pač to res ne moti razen tega, da mi žal za njihov zdravje, ampak vsak dela basically nekaj, kar mu ničuje zdravje, tako da prav preč pametna ne bom. Je pa res, da je to 90% dealbreaker, kar se tiče moških. V resnici si vesoljka. Why would you say that? Hitro se zaljubiš in potem obžaljuješ. Welcome to my life, I do that. Moram reči, da je to res, pač dobro ugotovito, ampak pa tudi hiter pregulim. Res se že poznam in res poznam, ko funkcionira, meni res približno tudi čutim, pa vidim, kako moški funkcionirajo, pa automatično dojamem, da sem se spet zajebala in sem ono, ok, snap out of it, zajebala si se, ne kaže dobro, ni to to, ali pa res kuj spucam, zdaj sem in pol jasen in takoj, ko vem, na čem sem, sem cool. Da imam lulčka, resno. Fak sploh delam z YouTube-om, zakvarjam s takimi vprašanji.
da v življenju nimaš nič drugega za delati, kot prepiranje svojo mačko in snemanje videov, pa brez zamere. Nobene zamere, v nulo zadev. Ne pač. Ful se krenja z mačkom, ful videa snemam, imam pa še ful drugih stvari. Ful si mi všeč. Hvala. Moj predsodek je, da mislim, da si ful dobro v posli. I guess, bi zelo mogla tle pred kamero poklicati tiste, ki so to doživeli, pa prosim ne odspod komentirati kaj o tem. Ko sem dobro v posli, ne upam jaz sodat, lahko rečem, da definitivno uživam. Te prvič videla sem mislena, da hodiš na plastične operacije. Zdaj me pa iskreno resno zanima, a še kdo to mislil, a še kdo zdaj to misli. Komentirajte odspod, pa če mislite, da je kaj umetno na men, ali kakorkoli modificiran, komentirajte, kaj bi lahko to bilo. Če, ker pač drugač ni, nič ni na men umetno, trenutno razen tega, da imam lase pobarvane. To je vse, nohti so moji, trepalnice so moji, usta so moja, vse, vse moje. Nisi jedna, da je Marko Žerjav naredil video, v katerem te uvrsti za tretjo najslabšo youtuberko, hell no. Tok sem rekla v tistem storiju, ker ste šli tole pisati noter, da nisem občutljiva, to je fakt in Marko se zajebava, Marko je stand-up komik, Marko mi je smešan, skozi gledam njegove videe, obožujem ga, legenda mi je. Pa smešan mi je bilo, ko sem svoj del gledala, pač ni mi toliko smešan, koliko je veliko komplementov, no tako da hvala, real, hvala, pejte vsi video, pa so vam linkala video odspod, tako da greste vsi pogledati. Hvala zelo veliko moškimi, sam nočeš govoriti o tem, ker imaš mlajše gledalce brez zamere. Pa ne sem zato, ko imam mlajše gledalce, pač basically, ker je tak privat life. Če bi svet bil odprt in če bi vsi tako funkcionirali, da se lahko govori o tem, bi pač govorila o tem, ker meni to ni problem. Meni normalno sem človek in delam človeške stvari. Važno, da si varen, važno, da si zaščiten. Valjda je pa to privat stvar, ker najbrž nobenega... Najbrž vas vse zanima, ampak pač ja, valjda nam govorila o tem, zakaj bi... Jaz pa pravim, da si ful občutljiva, tudi če si napisala, da nisi. Vem, kjer bajba je to napisala, legenda. Z njo sem šla čez eno stvar, kjer se je videla ta moja občutljivost, ker jo je ful. Ful sem občutljiva, pač ful se povežem emocionalno, sploh z ljudmi, pa z njihovimi problemi, pa z živalmi. Ker se pa tiče zlobnih jezikov, ali pa da mene vaši predsodki recimo prezadeli, me pa ne bojo, morate vedeti, da tega hejta je dnevno res velik, ampak preprosto mi ne pride blizu, ker če poznaš sebe, če veš, kdo si, če veš, kako funkcioniraš in kaj delaš in zakaj to delaš, če imaš stabilen karakter in osebnost, pa ti nič ne more doživga. In to je to, jaz upam, da ni predolg video, sicer pa veliko vas od mene hoče daljše videe, tako da mogoče ste zdaj to dobili, to je to za danes, ker je že tako dolg, 100%, radi se imejte. Alien Mama out, oh my god, to lahko začnem na konc govoriti, Alien Mama out, bye!